Dobrodošli u S Factor Show. Ja sam vaš voditelj, veliki pižama. U Sparu imaju tako široko izbiro super izdelka u pogodnih cenah da se im preprosto ne moraš upreti. Zadnjim sam srećao Petra Podasa s polno košarica izdelkov za lase. Tokrat prvič u Sloveniji kupci izbirate kateremu izdelku boste znižali ceno. Glasujte za svojo zvezdo. Ti pa imaš več las kot Peter Podasa, ne? Ej. Ti bom jaz nekaj povedal glede Petra pa laske, prav? Lej, tako kot vsak stroj se morajo tudi možganje ogreti. In zdaj, da si jih Peter ogreje, kaj brez las, mu more vid predodajo pol ure glavo fenat in pa se mora dati še pet kap gor. Jaz jih imam pa skozi pripravljene. Zato sem jaz boljši voditelj kot on. Ne pa ne. Ja pa ja. Ne pa ne. Ja pa ja. Ne pa ne. Ja pa ja. S-Factor Show, kjer imate vi glavno besedo. Dobro če je nazaj v X-Factor Show. Stop! Stop! Kaj, te malo zvila? Te malo zvila, kaj zdaj končno o tebi govori, ja? Kriminal! Ne, veš kaj meni jasno, kako se lahko ena mlada punčka, tako mlada kot je, sama sprehaja po Šparu brez staršev? A ne ve, da tam kar morgolič sumljivih tipov ščopi? Ja. No, ne, kar se pa frizure tiče, moram pa reči, da je zelo higienična, lahko vzdržljiva. In preprosto, ko človek pride na določen nivo, na neko razvojno duhovno stopno, kot recimo v budistični menihi, se to le zgodi. Ja, in se zgodi, in tako je. Ja, oni tudi ratajo plešasti pri določenih letih. Ja, ali pa to, ja.